Lepo pozdravljeni v današnji trgovalni seji, ponovno so z vami Simon Skubin in Nikola Markovič. Današnji naslov: Mag 7 ne popušča, se pravi Magnificent 7, tistih največjih 7 delnic v Združenih državah Amerike, ne popušča v zadnjem tednu, kar konkretno navzgor. Tako da marsikaj imamo za povedati o tem, pa še kar nekaj drugih situacij. Ampak še preden gremo na vse skupaj, še omejitev odgovornosti, in sicer trgovanje se ne predstavlja storitve investicijskega sveta, ne trgovanje z denimi finančnimi instrumenti, vsebuje večjo stopnjo tveganja in lahko povzroči izgube. Tako da karkoli slišite v tej trgovalni seji, je samo informativne narave, ni pa to priporočilo ne za nakup in niti za prodajo. Tako da, Nikola, po mojem najboljše, glede na to, da te prejšnji teden ni bilo, najboljše, da ti kar predam besedo, da poveš, kaj je bilo tisto, kar je bilo tebi najbolj zanimivo, oziroma kaj spremljaš. Živijo, lepo zdrav. Ti imaš tudi črn polover, Simon? Nekaj to nekaj temno-sivo. Ja, ok, mislim, da je ta petkova črnina. Ja. V bistvu ni tako črno, kot smo oblečeni, mogoče mi dva na trgih. Enostavno, v bistvu veliko zadev gre gor, ta pravih zadev, da jim tako rečem, mogoče. No. Tako da indeksi so imeli en izmed najboljših novembrov, ne? Simon, večina indeksov, ne? Mogoče. Tisti trgi, ki jih ti najbolj spremljaš, niti ne toliko. Upanje je, bomo pogledali, koliko je slabih novic. Ko enkrat to, kar je slabih novic, kot je Nenad zadnjič bil na popkastu, ne, finančnem prijadju, Omeroviču je rekel, ne, ko Alibaba pade za 5% na slabo novico, pol pade za 3% na slabo novico, pol pade za 1%. Na slabo novico, pa dejansko skoči na slabo novico, je to signal, da mogoče je neko upanje, da se skupaj že uračunalo v tečaj. Ampak, ok, tu pogovarjamo se o Kitajski. Na Kitajsko še pridemo, ampak ja, če pogledamo delniške indekse, zaenkrat vidimo super premike. Po tem novembrskem skoku dejansko vidimo, da smo absorbirali neko mini korekcijo in vse skupaj zgleda zelo, zelo, zelo optimistično. Mogoče malce več možnosti za kakšno korekcijo se dajo nekako v začetku decembra, ampak itak smo že 8. decembra, tako nekako po 15. decembru. Če je momentno zgor, potem večinoma gremo lahko više. Imamo par pomembnih dogodkov in sicer danes podatek iz trga dela v ZDA, torej mesečni podatek iz trga dela, tako da mogoče na hitrico pogledamo, kakšna so pričakovanja. Mislim, da to imam tukaj. Evo, to je to nekako. Zelo logičen pogled glede današnjih podatkov. Da, če bodo podatki nad pričakovanji, verjetno bomo videli upad donosnosti obveznic. Videli smo, da obveznice so precej skočile, kar pomeni, da donosnosti so padle in to je trg sprejel zelo optimistično, delniški trg. Tako da, če bo to, evo, tukaj vidimo, ne? Tako da, če bo zelo dobre rezultati, pardon, obveznice, donosi obveznic grejo gor, če bodo zelo dobre rezultati, kar pomeni, da. Ekonomija je zelo v redu in ta padec donosti obveznic je bil prehiter, da imamo tako reči, preveč optimističen in se delnice bo popustile. Če bo nekje okrog pričakovanj glede brezposelnosti, glede števila novih delovnih mest, potem mislim, da imamo odprto pot na gor, ker inflacija v naslednjem tednu bo verjetno spet popustila. Fed vemo, da ne bi dvigoval obrestnih mer oziroma že razmišljajo o zniževanju, vse trg tako meni. Če bi pa zelo falil, ne, torej če bi videl zelo veliki dvig stopnje brezposelnosti in potencialno, ne vem, zelo majhno število novih delovnih mest, mu potencialno tudi upad, neto upad, ne? Potem pa mislim, da bi lahko videli upad, oziroma vse na podlagi tega, kar pravi Simon Rhee, bi lahko videli upad delnic. Tako da zanimiv podatek, dostikrat smo videli po tem podatku, da je bil nek trend na novo in zagotovo zelo, zelo pomemben današnji dogodek. Bomo mogoče pol pogledali. Vidim, če lahko jaz nekako ustvarim, evo, tole takole pogledati. Evo, kaj se danes pričakuje, ne? Da ne bomo naslepo govorili. Evo ga, takole imamo, pa damo tole. Torej, pričakuje se stopnjo brezposelnosti, da bi ostala pri 3,9, medtem ko se pričakuje 184 tisoč novih delovnih mest. Tako da zelo solidno več novih delovnih mest kot prejšnji mesec, tako da karkoli bo stran od tega. Bi znal biti zelo, zelo zanimivo. Ne? Tako da, če pogledamo ostale trge, vidimo tudi S&P, kot kaže, tukaj smo pred novimi, zelo blizu smo historičnim najvišjim nivojem, torej 4800. Ne? Tako da, zelo blizu tega tudi DAX, ne? Simon, Da, ksja, zgodovinski tohe. vrhovi, ne? Kaj da?
zgodovinski vrhovi na Ja, daljce. ja. Ne? Ja. Tako da vidimo Evropa, kljub temu, da dela v bistvu Nemčija nekako ekonomsko v najslabšem stanju, oziroma zelo relativno gledano, ne? Verjetno nekako ta sentiment na trgu vpliva tudi na Evropo, tudi Evropska centralna banka trg pričakuje, da bi znižala obrestne mere naslednje leto za kar 1,5 odstotne točke iz 4 na 2,5, kar pomeni, to bi lahko pozitivno vplivalo tudi na ekonomijo in to nekako sedaj se anticipira v teh premikih. No, tako, če malce gremo nazaj pa pogledamo, kaj se dogaja s temi obveznicami, to je glavni razlog, zakaj so v novembru in sedaj tudi delnice rastejo. Ko da vidite, nekako v koncu oktobra smo dosegli ta nivo 5 na desetletni ameriški obveznici in to je sedaj padlo na 4,10, sedaj se malce odbil. To je zelo pomembno. Če je danes podatki z tega dela zelo dobri, gre to nazaj gor, delnice dol. Če bo je zelo slabi, gre to verjetno gor, ali pa tudi to dol, ampak tudi delnice dol. Ne? Tako da, ker upad, ta upad je bil pozitiven za delnice, potem pa če odtle naprej dodatno popušča, popušča zaradi bojazni pred recesijo, in to bo negativno vplivalo potencialno tudi na delnice. Tako da imamo nekaj pomembnih miksov, ker kljub temu, da je prišlo do tega, ne, ker pomeni, da so donosnosti obveznic padle, dolar dejansko sploh ni pridobil, ni izgubil proti recimo košarici valute. Če gledamo proti evro, dolar dejansko pridobil, iz 1,10 je prišel na 1,785, ne, kar pomeni kljub temu, da je donosnost upadla, kaj tudi upadla v Evropi. Ne. Tako da, kar je seveda zelo tudi pozitivno, je tole, ne, da je nafta popušča. Ne. In če nafta popušča, potem tudi so manjši pritiski, inflacijski pritiski v prihodnosti in to je spet pozitivno, ker če bo inflacija še naprej popuščala, ima Fed možnost tudi znižati obrestne mere. Tudi, če ne prije do recesije, kar pomeni, da lahko znižuje zaradi inflacije in ne zaradi ekonomske aktivnosti in to je spet pozitivno. Tako da imamo recimo kar nekaj takih grafov, recimo Holger je dal ta graf, ne, ki kaže, da je indeks, surovinski indeks, ne, torej indeks košarice surovin, je upadel na dvoletno dno in to je pozitivno za delniške trge. Mnogi se sprašuje, zakaj je temu tako, ne, če imamo nek boom, ne, če se pričakuje nek optimizem, kot kar trgi delniški kaže, potem zakaj obveznice, zakaj, pardon, surovine padajo. Ne. To je ena taka zadeva, ki, na katero je treba zagotovo spremljati, ampak to je pozitivno. Ne. Tako nafta, kot bencin v ZDA popuščajo in seveda, za nas to, seveda, za nas potrošnike, to zelo, zelo, zelo pozitivno. Ne. Po drugi strani, ja, tako kot smo dali v naslov, ne, dejansko Magnificent 7 delnic, torej teh veličastnih 7 delnic, ne popušča, videli smo eno manjšo korekcijo, ne, nekako v novembru oziroma tem 20. novembra nekako je denar šel iz teh velikih podjetij v manjša podjetja, ko smo videli, da je Russell skočil in tako naprej, ampak sedaj se spet vidimo, vse skupaj stabilizira, če gremo gledati malo posamezne delnice, brez novic, brez nekih posebnosti, Apple zelo blizu spet najvišjim nivojem, ne, nad slabega, oni sploh niso v AI-ju, ne. Apple sploh ni v AI-ju, pa je delnica na novih vrhovih skoraj, blizu novim vrhovom. Ne. Tako da to, če sam reče, da so neki začeli delati na EU, glede delnica vredno uvišave. Seveda, ne, moramo se ostaviti. Ne vem, če si Simon kaj spremljal, Google je izdal ta nov Gemini, ne. Gemini. Nov ta posodobljen AI, ne, ki zna, ne, tudi razmišljati, ne, smem, da pač ti svi, da sem pogledal in ve, kaj rišeš, kakšno delaš, črte in tako naprej, tako da to je zdaj novi wow, ne, efekt. Mislim, da včeraj pridobil Google, ja, več kot 5% včeraj in nekako so sedaj investitorji v Google so se nekako oddahnili so si, ne, ker Microsoft je bil ta lider, Microsoft je sedaj kupil, da investiral v OpenAI, ChatGPT imajo, oni so to integrirali zdaj v svoj Office in tako naprej in nekako Google je bil tle v zadju, nekako so zamujali in gor dol, ampak vidimo, da Google sledi, prihaja za Microsoftom, tako da verjetno kakšen resen konkurent postaja tudi glede tega in seveda vlagatelji so to pozitivno sprejeli in tudi na splošno analitiki so bili zelo optimistični glede tega, tako da Google bi lahko tle, glede na to, da ni še to kreativno visoko, kot so ostali, bi lahko tukaj zabeležil eno zelo lepo rast, tako da Google kratkoročno mogoče zanimiv bolj kot Microsoft, ki nekako je zabeležil eno korekcijo, ampak še vedno glede, kako je visoko na podlagi vse tega, kar se dogaja za AI-em, tako da mogoče malo se obrne slika glede tega. Ne. Po drugi strani Tesla, kljub vsem novicam, zgleda tehnično zelo v redu, nekako mogoče tukaj bo kmalu prebila tole padajočo trendno linijo in če se to zgodi, bi lahko hitro videli en skok nazaj pred 208-300,
Tako da tukaj imamo zelo lep premik, potem Amazon, super rezultati, vsi so kupovali Cyber Monday, Black Friday, zelo lepi, zelo, zdaj mnogi se sprašujejo, je to to, zdaj vsi smo pokupili po teh popustih, bodo sploh še kupovali decembra, bomo videli za enkrat delnica, zgleda ok, zelo v redu, mogoče pa Nvidia edino malce popušča, pa tako reče malce, padla je za 30 dolarjev od 500 nivoja, ne, kljub temu še vedno pre zelo draga, če gledamo neke metrike, ampak ja, malce popustila tudi mogoče zaradi AMD-a, ki je predstavil nove čipe, ki bodo tekmovali, pa nove grafične, ki bodo tekmovali tudi z Nvidia. Ne? In kolikor sem uspel na hitro pogledati, pa nisem ekspert sploh, so zelo konkurenčni Nvidia in vidimo tudi včeraj plus 10 na podlagi tega, kar so predstavili in zgleda resen konkurent. Pa imamo še vedno Intel, ki se bori zraven, ne? Ki tudi ni pozabljena delnica. Simon, kaj pa če bi Intel mogoče razmišljal, kakšen nakup te korekcije? Jaz ne tekam Ne tega. tik. Kaj pa ti, Simon, tikaš? Ajde, sorry, sem jaz to govoril. Dej, kaj pa ti tikaš? Dejmo malo Simonovo možgane malo raziskati, ne? Kaj je tebi zdaj zanimivo? Mislim, že celo leto gradim pozicije na emerging marketih in industrijskih surovinah in nekaj imamo v energetiki, ampak ne nafte, zaradi tega, ker deluje dobro uran, to je ena zadeva, pa če ne, zdaj mislim, da bo zanimivo na plin se je tako razprodal, da bi znal biti, po mojem, kakšno zanimiv skok. Lih tako mislim, da določene delnice so kramo tudi po portfelju. Premog sicer ne zgleda ravno najboljše, kar se tiče termala, ampak met, se pravi metološki premog, dela še zmeri dobro, tako da neka delnica kot BTU mislim, da bi znala biti zanimiva. To je tako, pač celo leto pač že nekako spremljam, kako letijo od vse te tehnološke delnice navzgor. Na drugi strani se razprodajajo, mislim, so se razprodaje, ne vsi emerging marketi, ampak predvsem Kitajska, medtem ko drugi emerging marketi delajo dejansko dobro. Bomo videli zdaj, če bo v bistvu povlekla skupaj če bo šla še Kitajska zraven, je pa tako, ne, da tudi emerging markete vleče dol, recimo te ETF-e, predvsem Kitajska, ne, če se bo to obrnilo, bo potem tudi na teh ETF-ih kar naenkrat začelo izgledati vse skupaj boljše. In tako, kot sem rekel že prejšnji teden, ne, za recimo neke industrijske surovine, mislim, da sem imel en zanimiv graf, glede na cene vseh zadev, se pravi in globalnih delniških indeksov in na splošno surovin, pač nekako surovinski trgi nekako predvidevajo, da se bo zgodila neka recesija. Zdaj, tukaj je treba upoštevati, da cene padajo tudi zaradi tega, ker je bilo 2021, 2022 veliko naredilo na novi produkciji, se pravi vsi so zmetali ven, kar je lahko. Zdaj je nekako ta korekcija in zdaj bomo videli, ali bo dejansko prišlo do neke ohladitve gospodarske aktivnosti, ampak industrijske surovine tukaj ali bo recesija in so dejansko že vrednotene tam nekako, kot da recesija bo, ali pa ne bo in so vrednotene napačno. Ne? In podobna zadeva mislim, da se dogaja tudi na Kitajskem, konkretno dosti slabih novic, ampak vse te slabe novice pač nekje bojo imele neko svojo mejo, vsaj po mojem mnenju. Tako da bomo videli. Meni se zdi, da to vedno pride tista leta, ko kakšenkrat grejo ene stvari, kakšenkrat grejo druge. Jaz mislim, da vsaj sam sem uskoristil to leto zaradi tega, da sem nabil se noter v vse te zadeve. Zdaj pa vidi, kaj prinaša 2024. Tako ja, v bistvu tudi, kar je zelo dobro Simon povedal, v bistvu tudi, zakaj je tudi Kitajsko v bistvu najslabši trg letos, če gledamo te večje ekonomije, je dejansko denar beži ven. Denar beži predvsem zaradi politične negotovosti, pa zaradi ekonomskega stanja. Ne. En graf sem imel, pa nisem ga niti hotel dokazati, koliko je padel v bistvu nepremičninski trg na Kitajskem, to so, govorimo, 90% od najvišjih nivojev. Ampak ja, to je zelo pomembno, ne, da denar beži in v bistvu institucionalni investitor na podlagi bar čarta, institucionalni investitor, mislim, da bi to članek na Wall Street Journalu, 31 milijard je šlo ven iz kitajskih delnic in obveznic v letošnjem letu strani institucionalnih investitorjev. To je v bistvu največji outflow, odliv od leta 2001. Ne? Tako da tukaj vidimo. Ne? V bistvu, tako če gledamo 2015, 2016, smo tudi videli zelo velike odlive, pa se je pol vse skupaj stabiliziralo in se je Kitajska tudi potencialno se tudi takrat odbila. Ampak zdaj imamo tukaj veliko teh političnih negotovosti in denar beži, oziroma je že zbežal ven iz Kitajske, ker vsak dan gledamo Kitajsko, ne, in vsak dan je rdeča. Vsak dan, bomo delnice v Ameriki grejo gor, Kitajska gre dol in včasih kar glava boli, ne, ampak ko smo danes malenkostno smo veseli, kaj Alibaba v pre-marketu v zelenem, tako prav nismo mogli verjeti,
Samo Prav. treba ena stvar reči, ne? Beži se iz tistih delnic, ki jih lahko kupujejo zahodni investitorji, ne? Recimo neke notranje borze Kitajske, pač imaš določene indekse, ki so konkretno poskočili tudi po 50% Ne zdaj, vem. zdaj Samo za nas to ne je pomembno, v če bi tem času. kupitelj. Hočem samo pač povedati, da sentiment, ki je dejansko na zahodnem svetu, je izredno negativen, beži dol ven denar, ampak oni so zmetali, mislim, da noter 600 milijard spodbud, sicer glede na to, kako razpada ta real estate market, je mogoče bo še kaj treba, ampak oni imajo določeno zalogo, oni se ne rabijo zadolževati na trgu zaradi tega, da dajo fiskalne spodbude. Je vprašanje samo, ali imajo to željo to narediti. Tako da to je nekaj, kar je treba preveriti. Je pa sentiment res tako izredno negativen že tam od avgusta naprej, tako da bomo videli, ali se to lahko spremeni v 2024 ali pa bo to šlo res v neke totalne razprodaje še naprej. Ja, ker kam denar gre, ne? Denar gre v Indijo, ne? In to vemo. Mislim, da je ravno ta teden je bilo veliko teh člankov o tem, da je Indija postala 4000 koliko milijard vreden trg, ne? 4 trillion, če se ne motim, ne? In je to sedaj, ja, pogledajte, ne? Veliko podjetij prestavlja svoje proizvodnje iz Kitajske v Indijo, tako da je to nekaj, kar se kaže tudi, ne? Tudi če bi gledali prilive tujih investitorjev v Indijo je groma, ne, in seveda to se pozna tudi na tečajih indijskih podjetij, oziroma če gledamo ETF-e indijske, ne, je to zelo pozitivno. Tako da ta trend se mora malce umiriti, da se nekako vse skupaj stabilizira in tudi da Kitajska nekako se Mislim, uspe odbiti, ne. to je sicer ni da se ni še zgodilo. Ne? Mislim, da če pogledaš iz zgodovine, recimo Japonska v 80-ih letih je bila podobna zadeva. Amerika je dejansko sprožila trgovinsko vojno na isti način kot v tem trenutku s Kitajsko in to je takrat preselilo v bistvu te azijski trgi, azijski tigri, ne, ki so jih imenovali, so nastali zaradi tega, ker so v bistvu vsi selili iz Japonske v druge države in Kitajsko in Južno Korejo in vse to in v bistvu takrat so te države dejansko se razvile, ampak tudi japonske delnice, ne, če gledaš tam od 1987, bile so razprodaje, ampak ta trn, ne, tudi v tem 30-letnem padcu so bili določeni obrati, ko je indeks skočil po 50-60% navzgor. Tako da tukaj neko Kitajsko, ne verjamem, da je to investicija, ki jo imaš za 10 let, daljše od tega. Ampak tisti, ki jo iščejo, po mojem iščejo kot trade, ne? Glede na to, da pač to greš zmeri za tako velik trg, tudi takrat Japonska, recimo v 80-ih, to je bila zelo podobna situacija, kot je danes. No? Tako to je treba vedeti. Tako da vsi tisti, ki verjetno trgujejo danes Kitajsko, bo šlo vse okolje, ampak ta določen trg bo imel obrate in te obrati bojo verjetno zelo volatilni in pol zdaj kot nek trader lahko, po mojem, to izkoristiš. Je pa vprašanje, kdaj to zadeneš. Ne? Ali zadeneš iz minus 75 navzgor ali pa iz minus 90, ne? Ker razlika je ogromna. Tako, tako. Tako da. In tudi vidimo, da če gledamo malo primera mali babo, ki smo tok noter v njej, Pindu je tiske nekako prevzel primat, ne. Mislim, da je dosegel tudi tržno kapitalizacijo Alibabe v tem tednu in velik tržnega deleža naj bi vzel Alibabi, ne. Mislim, da oni imajo tudi ta temu, mislim, da tudi jaz na Instagramu dobivam doskrat te njihove glase konstantno nekaj na temu, to neke hude ure, ne, ki so verjetno po 20.000 jih lahko dobiš za 600, ne, dolarjev, ne, pa 300, ne, sve, to je replika, ne. Tako da, to je ta problem, ker dejansko denar gre, ampak gre iz Alibabe v nekatere ostale delnice, tudi znotraj Kitajske in Pindudu je tista delnica, ki je trenutno najbolj zaželena, najbolj vroča iz kitajskega trga, tako da upamo, da vsa malce se skupaj ustavili, da mogoče odvidli v Alibabi. 45% tržne kapitalizacije je v denarju. Nekaj jaz sem to zazdelil, nekaj, kaj to res. Mogoče samo za Pinduoduo. Pinduoduo je 4-krat manjši od tako, Alibaba. Ima rast, ima vse. Šerko pogleda, ima rast, ampak to gre za 4-krat manjšo podjetje, usmerjeno na prodajo, poceni zadev. Tako da bomo videli. Ampak ja. To pravim, to bo zanimivo kot trade, marsikdo izpostavlja, da se bo nekaj obrnilo. Je pa tako, ne, zdaj, če nek PDD lahko dela tako dobro, pač je spet ni tako slab sentiment, oziroma tako. Pač denar bo šel v zanimive zgodbe, ne tako. Pa v geopolitično tveganje. No, super, to je dober argument, da dejansko denar gre v Kitajsko del specializirano, ne, tako da če bo Alibaba tudi uspela nekako se stabilizirati, saj neko pozitivno novico dala ven, mislim, da bi lahko tudi zadeva zelo hitro se stabilizirala. Ne. Drugače, če gremo pogledati še par ostalih trgov, zlato, dajmo na hitrico pogledati, ne, videli smo tole špico to nedeljo, ne, ta teden smo videli nekako likvidacijo, nekdo je verjetno tle
nek margin call je moral biti, da se je vse skupaj tako obrnilo in videli smo skok na 2145 in potem obrat. Jaz mislim, da zaenkrat tehnična slika zgleda ok in pričakujem, da nekako po eni stabilizaciji, ker kljub močnemu ameriškemu dolarju je zato še vedno relativno visoko, tako da pač to se je zgodilo, tole pucanje se je zgodilo, tako da jaz mislim, da rudniki zlata, če pač jaz gledamo evrih, ker ga tudi tega spremljamo, bi lahko tle bili zanimivi za nakupe ob korekcijah, glede na to, da nekako še vedno ta sentiment, ta tehnična slika še vedno kaže na to, da bi zlato lahko potencijalno šlo više. Po drugi strani, če pogledamo pa digitalno zlato, ne, ali Bitcoin, še vedno zelo dobra tehnična slika, v bistvu ne zelo dobra, fenomenalna, malce smo previsok na vednicah, čeprav pri Bitcoinu to nikoli ne veš, ko enkrat gre, ne. Ampak bolj, ko se bo ta asset class, dajmo tako reči, naložbeni razred, institucionaliziral, več bo teh hitri skokov pa korekcij, ne, ker ko ni institucionaliziran, pa kar gre, ne, in se ne ustavi. Čeprav jaz mislim, da smo še v nekako okolju, ker institucionalni investitorji želijo, da gre tečaj gor, ker želijo ustvariti ta FOMO občutek, ker želijo, da ko pride spot ETF v ZDA, da ljudje kupujejo, da ljudje investirajo, ker s tem bojo še vedno oni nabrali veliko denarja in potem pobirali provizije. In tako je moje mnenje, da lahko to potegnejo tudi do 100 tisoč potencijalno, ne vem, bomo videli, v katerem času in seveda, če bo sploh spot ETF, naj bi bil nekaj 90% dajo analitiki možnosti, da bi januar bil sprejet. Tako da jaz mislim, da tukaj je še kar precej potencijala, po mojem mnenju. Seveda, če grete z nekim večjim količinami, je težje tamingirati. Tako da jaz zaenkrat sem še vedno optimističen, mislim, da to lahko tudi play za 2024. Mislim, da bi lahko Bitcoin delal največ, je pa res tudi najbolj volatilen in lahko tudi hitro pade tudi za 50%. Pa, ne. V bistvu pa, če pade za 50%, bomo nekje, kjer smo bili par mesecev nazaj. Ne. Tako da, če gledamo, ne. Če da sem to dobro začunil. Ok, 40%. Aj. Ne. Tako da, tle lahko tradate preko ETF-o BTC, recimo en takega mi spremljamo, ali pa prek Rudarjev, Bitcoina, ali Marathon, Digital Holdings, torej Mara, imamo Riot, recimo, ki prav tako se odbija, imamo CLSK, en novi player, ki ga institucionalci radi zdaj, so ga pušili gor, ne, torej CleanSpark je zelo lepo skočil, tako da ena taka delnica, ki bi lahko res bila raketa, glede na Mara Riot se dosveči in dosmajo neke dodatne stroške, ne vem, nisem šel zdaj v detalje, ampak CleanSpark so zdaj nekako analitiki bolj preferirajo, kot pa Mara pa Riot, pa seveda ostale imamo še tle HUT 8 imamo, imamo tudi ETF-e na rudarje, na playerje glede, a pa znotraj Bitcoina, tako da to se mi zdi zanimiva zgodba, seveda poleg zlata, tako da nekaj, kar bomo zagotovo še spremljali. Glede na hitrico, glede pa samih pogledov, jaz mislim, da bomo mogoče rajši to nadeljo v trgovalni seji naslednje leto, naslednje leto, naslednji teden, ni še konc leta. V bistvu, kar sem želel povedati je, tole sem hotel malo predstaviti, vsi bomo zabeležili, pa bomo malo pogledali, ker tole ni zadeva, ki jih bo se spremljali z danes na jutri, ampak ta pogled trga, glede obrestnih mer, pa ekonomistov. Koja tle je malo razlike in bi šel čez tale thread, ne, mogoče naslednji teden, ker ne imamo danes predolgi, ne, in bi to pogledal ta, v bistvu bomo tudi proti koncu teh naredili eno trgovalno sejo malo zanalizirali letošnje leto, naredili pogled za 2024, mogoče takrat tudi potem naredimo mal pogled, glede tega, kaj trgovalci pričakujejo, pa ekonomisti, bomo dal v Discord, bom dal tale link do tega tweeta in mogoče se lahko že preberete, ampak ja, zanimivi pogledi, nekaj, nekdo bo, ne bo imel prav. In zdaj ne vemo, bo trg, ali bo ekonomisti, ali kako bo, ker trg je zelo optimističen, zelo, zelo optimističen, tako glede obrestnih mer, glede ekonomske aktivnosti in glede kam gre lahko trg. Zanimivo bi bilo videti, koliko ekonomistov napovedalo recesijo v Ameriki prejšnje leto. Ne? Spravi, ja. Kdo je 22 za 2023? Ja, tako. Kdo je napovedal, kakšen je bil procent, ki je napovedal recesijo v 2023? Ne? To, mislim, to je bilo... to mislim, da je to napovedal. Jaz iskreno ne berem več teh letnih, ker je zelo težko, lahko damo neke, v bistvu, kar mi lahko narediva, je povzameva, kaj ljudje pričakujejo, oziroma ekonomisti, ampak pa trg, ne? Ampak ne vemo, kaj se bo zgodilo. Ne vemo. Lahko se vse spremeni. Tudi tehnologija ni noben, zelo malo je bilo tako, ko se rekli, da bo tehnološke delnice v 2023 boom, nadele pa so nadele boom. Pa energija je najslabša letos. Tako da, pa je bila najboljša 2022. Ne? Tako da, pa voljeno, da bo nafta odbila. Volilno leto je treba vedeti. Edino to je, v da lahko rečeš, da veš, da
Ja, da je volilno leto in da ne bojo pustili pizdarine. Evo, pardon na besedi, ampak da ne bojo pustili, da se vse skupaj razpade. Ne? Sploh če, ker vemo, da Trumpova popularnost se zelo, zelo, zelo dviguje in ne, vemo, kakšno stanje je Biden. Ne, in bomo videli. Ampak ja, To se kar dosti je zelo govori, prav pomembno. temu, da se želijo preprečiti v bistvu spon Trumpa. Ne? In Tako. če ti razpada ekonomija v tem letu, je to lahko zelo, zelo negativno. Tako. Tako da In ne bo razpada, zato pa verjetno ne bo. Ne? Nemo tako Tako, reči, ampak ja. tako je, to je zdaj to pričakovanje, da bojo verjetno naredili vse in to se nekako kaže tudi na te fiskalne situacije. Ampak ja, to je mogoče za naslednji teden dobro istočnica, da greva skozi, pa tudi da pregledava naslednji teden vse dogajanje, kaj je šlo, kaj je delo dobro, Tako. zakaj je kaj delo dobro, različne trge, pa Tako. mogoče malo to usmerimo tudi, kakšno so zdaj vrednotenje na posameznih trgih za naprej. Tako, evo, super, dobra istočnica za naslednji teden, to je to za danes. Hvala za pozornost in do naslednjega tedna. Tako, lep pozdrav tudi z moje strani.